V torek 9. januarja je župan občine Žalec Janko Kos skupaj s sodelavci na tradicionalnem ponovoletnem sprejemu gostil novinarje oziroma predstavnike medijev in se jim zahvalil za korektno opravljeno delo. V nagovoru je predstavil aktualne informacije. Trenutno je zelo aktualno načrtovanje državnega prostorskega načrta po poplavah. Na februarski seji bodo gostili pristojne iz ministrstev in vlade, od katerih pričakujejo konkretne odgovore, še posebej v zvezi s postavitvijo tako imenovanih suhih zadrževalnikov. Razočaranje nad odločitvijo vlade, da se zaradi poplav, tako je bilo tolmačeno, umaknejo že dolgo načrtovani projekti, kot so ureditev križišča v Drešini vasi, izgradnja krožišča v Petrovčah in v Šempetru ter dokončna ureditev na avtocestni priključek v Arji vasi. Ja, tu smo imeli mi že pred 2 leti podpisan sporazum, pravzaprav dogovor, osnutek sporazuma med občino, direkcijo za infrastrukturo in med Darsom. Dars in direkcija bi dala vsak 6 milijonov evrov, mi približno 600 tisoč, ker gre za en manjši del, vendar Dars je bil za to investicijo, direkcija sporazuma ni podpisala že prej, ko še ni bilo poplave. Zdaj se pa zgovarjajo na poplavo. Obrtna cona se širi, še več gospodarskih objektov bo umeščenih v ta prostor. Lidl namerava razširiti svoje logistično-skladiščni del še za 22 tisoč kvadratnih metrov skladiščnih površin. Ljudje bodo čakali ob konicah v prometu. Že zdaj se dela kolona ob med 2. in 3. uro do odcepa za Ložnico, če se ta industrijska cona popolni, bo še slabše. Tu bo treba nekaj narediti. Vsakokraten visok vodostaj reke Savinje spodjeda temelje mostu proti Grižem, na katerem zaradi manjše obremenitve že nekaj časa poteka promet enosmerno. Ta most je z vidika poplavne varnosti zelo pomemben, ker ima stebre v vodi, in potencialno ta svetli del je manjši in zadržujejo pretok vode. In ta most je treba enostavno zrušiti, gre pravzaprav za 2 mostova in še enega preko struge in narediti en most z večjim obokom, ki nima stebre v vodi. Je tudi nevaren, vsaka voda ga bolj spodžira, ki spodžira temelje, ki so v zraku. Zdaj prepoznala je ta država, da je ta most potreben, dali so nam 40% akontacije na ocenjeno projektantsko vrednost, od 4 milijona 200 so nam dali 40%, mi smo to investicijo zdaj prenesli na direkcijo za infrastrukturo, ki bo naš projekt revidirala, verjamem, da ga bodo hitro izbrali, da ne bo država zavlačevala, ker že zavlačujejo, jaz sem to pričakoval, da bo to v roku 1 meseca in da imamo mi do marca izbranega izvajalca. Mi v občinskem svetu bomo pa bdeli nad finančno konstrukcijo. Ta 1 400 000 pričakujemo, da bomo dobili razliko še od države, če ne pa saj večino razlike od države, ostalo pa mi z kreditom ali s prerazporeditvijo lastnih sredstev. Zadeva zelo preprosta, mi moramo ta most začeti delati letos sredi leta, da bi bil v dobrem letu končan. Pika. Tik pred odprtjem je nov sodoben 9-oddelčni vrtec Žalec Zahod, ki bo imel tudi razvojni oddelek in kuhinjo za izven. Odprtje vrtca se je prestavilo, ker so bili mnogi izvajalci del neposredno ali posredno povezani s težavami zaradi avgustovskih poplav. Uporabno dovoljenje naj bi bilo pridobljeno v začetku februarja, ko bodo otroci že v novih prostorih. Kmalo zatem pa bo tudi uradno odprtje. Okoli 3 milijone evrov bo vreden tudi projekt novega vrtca na Polnikvi pri Žalcu. Računajo, da bodo po izdelani dokumentaciji sredi poletja izbrali izvajalca. Po županovih besedah bi lahko po najboljšem scenariju vrtec odprli septembra prihodnje leto. V prihodnjih 6 letih pa bo občina Žalec namenila velik del proračunskih sredstev za investicije, ki so pod zemljo. Več kot 10 milijonov evrov bo šlo za ureditev tako imenovane aglomeracije za Bukovica, kjer bodo položili več kilometrov komunalnih vodov skupaj z rekonstrukcijo cestne infrastrukture.